O pomenu žvižgaštva se bomo jutri pogovarjali, namreč, ne? Zakaj je potrebno in mogoče tudi v tem smislu, kaj nekoga privede, da to stori za javno dobro. Ja, zakaj ljudje postajajo žvižgači, si jaz ne bi upal trditi nič splošnega. Ja, verjetno je vsak po svoje motiviran. No. Motiviran je vsak po svoje, pa moram reči, da kot recimo temu političnega filozofa me to niti pretiran ne zanima. Ne? Zakaj ljudje se spuščajo? Ne zanimajo me toliko njihovi zasebni razlogi, zakaj se odločajo za kaj tazga. Čeprav, če se pogovarjamo o pogumu žvižgačev, vsekakor je bistven motiv oziroma namen oziroma cilj, ki ga probajo doseči. Mene osebno zanima najprej, katere vrednote skuša žvižgač uresničiti s tem, ko se odloči za svoje dejanje, pa katere vrednote mu na koncu uspe uresničiti. To me zanima. Potem me pa zanima, glede na to, da je pogum pravzaprav nekaj, kar je povezan z delovanjem posameznikov, pa precej epizodnim delovanjem, pa vsekakor delovanjem, ki ga nihče od njih ne počne skozi vse življenje. Sploh pa to ni takšno delovanje, ki bi bilo tipično za kjerokoli prebivalstvo, iz katerega izhajajo žvižgači. Glede na to, da je vse to res, da vse to drži, je zanimiv recimo razmisliti tudi, koliko lahko žvižgaštvo pripomore k reševanju družbenih problemov, družbenih krivic, ki nas zanimajo, ki nas skrbijo, glede na to, da se bolj ali manj vsi zavedamo, da te krivice, ti družbeni problemi korenijo nekako ali v strukturah vrednot, ali v recimo sistemih ustanov, ali pa v družbenih mrežah. Torej, če vse to vemo, potem se moramo vprašati, dobro, kaj potem žvižgaštvo pravzaprav sploh doseže, glede na svoj značaj, glede na ta svoj epizodni individualni značaj. In potem odgovor na to vprašanje je pa pač to, da žvižgači šele začnejo, žvižgač pravzaprav stori prvi korak, odziv na govorjene strukture, odziv na govorjenega sistema oziroma družbene mreže je pa šele tisto, kar žvižgačevo dejanje do konca upraviči. Če tega odziva ni oziroma če je neustrezen, je dejanje brezplodno, v nekem smislu nesmiselno, iz žvižgačeve perspektive pa ne več toliko pogumno kot recimo zaletavo, lahkomiselno, če se žvižgač ne more nadejati enega ustreznega institucionalnega odziva. To vam bojo pa itak jutri vaši gosti zagotov povedali dost več o tem, kakšnim pogojem mora biti zadoščeno v institucionalnih ustrojih naših organizacij, da se dejanja žvižgačev sploh splačajo oziroma, da so vredna lastne izpeljave. Da se sploh imenujejo žvižgaštvo. Ja, lahko jim sicer rečemo žvižgaštvo, če imajo ustrezen namen, ampak če pa ni potem nekega institucionalnega odziva, pa njihov značaj ni tak, ampak so samo neki zasebni izpadi teh zaskrbljenih posameznikov, ki izgorijo tako rekoč, takoj, ko se je zgodilo, če seveda ni tazga odziva, če jim ne sledi ustrezen odziv. Aha, ta odziv v smislu, da se spremeni neka praksa. Ja, zdaj odvisno, na kaj žvižgač meri. Ne? Če žvižgač meri na to samo, da postanejo določeni podatki znani, pa je potem ostalo na občinstvu, če je to žvižgačeva, smoter žvižgačevega dejanja, potem morda to dejanje ni za manj, ampak iz naše perspektive, če hočemo, da dejanja teh žvižgačev niso za manj, pa verjetno mora potem priti do nekih korenitih premikov, zato da, prvič zato, da se izpolni nek namen tih dejanj, drugič pa zato, da prihodna dejanja morda niso več potrebna.
Torej, samo to dejanje žvižgaštva rabi nujno nek odziv, da rečemo, da je deloval žvižgač v javno dobro. Na koncu, ja. Pa ne samo odziv, verjeten, to vam bojo spet več povedali vaši gosti, ne? Je zelo pomembno, da se že vsaj poskuša gojiti takšno institucionalno okolje, da se žvižgač za svoj korak lahko odloči. Da to dejanje ni preveč tvegano ali pa preveč jalovo. Se pravi, ja, vse, kar obdaja to žvižgačevo dejanje in institucionalna, recimo institucionalni predpogoji, pa potem institucionalni odzivi so tisto, kar vse skupaj sploh osmislo. Kar vse skupaj sploh osmisli. Samo dejanje brez vsega tega je res samo nek spontan krik, neka spontana kretna gesta, dogodek brez širšega pomena, če vsega tega ostalega ni. Ali se do neke mere žvižgaštvo potem tudi institucionalizira na tak način? Institucionalizira? Jaz mislim, da je tle nek paradoks. Ne? Če bi se vse tisto, na kar žvižgači merijo, res institucionaliziralo, potem žvižgaštvo ne bi bilo potrebno. Ja, ja. To sprašujem, pardon, sprašujem zaradi tega, ker kolikor recimo vsaj teh znanih primerov, ne, tudi Snowdenov primer pa ne nazadnjega letov pri nas, so naleteli na zelo velik odpor institucij, teh v bistvu sistemskih struktur, znotraj katerih so sploh sprožili neki ta odziv, ne, in imeli zelo velike težave v življenju zaradi tega dejanja. Ne. Zato sprašujem. Ne. Ja, seveda. Zdaj, v bistvu govorimo tautološko, v bistvu govorimo stvari, ki so samo po sebi, ki so same po sebi umevne, če rečemo, da prav to, da so sledili takšni odzivi tem dejanjem, naprimer dejanju Edwarda Snowdena, kot ga zabeležuje film Citizen Four, ali pa naprimer pač Galetova dejanja pri nas v, med pandemijo. Prav to, da so sledile take posledice, je bil znak, da so bila dejanja žvižgačev potrebna. Ne, to se nekako razume samo po sebi. Ampak zdaj, samo da se zdaj vrnem na samo vprašanje, jaz mislim, da dokler je žvižgaško delovanje potrebno, verjetno to žvižgaštvo v smislu svojih namenov, svojih smotrov, ni institucionalizirano. Ne? Ja. Je pa mogoče to relevantno zdaj v vidiku postavljanja zakonskih okvirov, ki jih recimo tudi v Sloveniji sprejemamo oziroma jih pripravljajo za zaščito žvižgačev, kar pomeni, da do neke mere bo moralo biti poskrbljeno za varnost znotraj institucij, ne? In na nek način zagotovilo neke vzvode, ki to zaščito sprožijo, ko se pač neki ta primer odvije. Ne? Ja. Se pravi, tle bo verjetno treba loviti neko zlato sredino med tem, da bo verjetno pod javnim pritiskom bodo institucije take, da bodo dobesedno prisiljene ustvariti neke predpogoje za to, da se bodo žvižgači lahko oglasili. Ampak seveda temu nasproti bo pa delovala težnja vsake institucije, da deluje nemoteno in samovoljno. Ne, se pravi, brez javnega pritiska, brez javnega pritiska ne bo nič. No, to je spet ena taka samoumevna resnica, ker je pa nekaj treba vedeti. Ne. Zadnje čase pri nas postajajo zelo popularne ideje direktne demokracije, državljanske udeležbe in tako naprej. Ne. Treba se je zavedati, na kaj pravzaprav vse to meri. Državljansko delovanje, direktna demokracija in tako naprej. Vse to je usmerjeno nekak k usmerjanju
kadrovskih in tehnoloških zmogljivosti administrativne države, da bo ta država z vsemi temi zmogljivostmi delovala v interesu državljanov. Treba se je zavedati, da naprimer vsa ta mašinerija, katere delovanje je naprimer poskusil spraviti na svetlo, ne vem, Snowden, je v nekem smislu potrebna. Ne? Ni problematično nujno, da je država sposobna te v vsakem trenutku tako prečitati oziroma izslediti, kot te je sposobna, očitno. Ne? Se pravi, ni to nujno tisto, kar je najbolj problematično. Problematično je, da so vsi ti mehanizmi sledenja in nadzora v veliki meri podvrženi samovolji posameznikov, ne pa nekemu ustaljenemu delovanju postopkov, pravilno začrtanih in usmišljenih postopkov v teh inštitucijah. Ne? In tudi to je eden namenov Snowdena, da je vse, kar je objavil, sploh objavil, je bil opozoriti na to, da se ta kontrola dogaja preveč samovoljno in da jo je treba spraviti v neke okvire, jo na nek način kontrolirati. Ne? Uh-huh. Se pravi, skratka, ja, treba je loviti neko sredino med tehnološkimi zmogljivostmi administrativne države, ki jih nedvomno potrebujemo na eni strani in pa na drugi strani med tem, da ko ljudem oziroma kadrom te administrativne države zaupaš vse to orodje, da ga ne bodo uporabljali vse vprek in brez nadzora. Ne. In ker vse splošno sledili vsem ves čas. Ja, no, to je bil v tem konkretnem primeru tudi eden glavnih problemov. Ne. To je bil tudi problem, ki ga je naslovil dokumentarc, mislim, da je bil preveden v slovenščino kot dobri državljan. Govoril je o primeru tega programerja Williama Binija, se mi zdi, da je bilo njegovo ime. Bil je tudi v Ljubljani v Cankarjevem domu na obisku, ko so predvajali dokumentarc. In on je bil avtor enega programa, ukinjenega programa, ki je bil sposoben samo na podlagi metapodatkov slediti morebitnim udeležencem v globalnem terorizmu, ampak na ta način, da je sledil sam njim nerelevantne metapodatke, se pravi metapodatke vseh ostalih oseb, ki so bile zajete v ta nadzor, se pravi tako rekoč v nekem smislu vseh zemljanov, je pa šifriral in delal nedostopne očem, ki niso imele nobene pravice jih opazovati. No, Binijev program je bil ukinjen in nadomeščen po 11. septembru. Bini je tudi trdil, da ta njegov program bi bil sposoben preprečiti 11. september. Dobro, to trditev lahko sicer, mislim, si lahko ne mislimo, kar si hočemo. Ampak po 11. septembru je bil ta Binijev program zamenjan s programom, ki je bil dost dražji, dost bolj neučinkovit in pa ni vseboval vseh teh varovalk. Ne? Se pravi, ja, v veliki meri gre v primeru Snowden in je šlo pred tem v Binijevem primeru za preprečevanje ne nadzora kot tazga, ampak nadzora brez varovalk. In nadzora brez nadzora, ne? Na nek način. Ok, kot prevajalec se ti je zdel film neke vrste odkritja ali si spremljal že to vrstno filmsko produkcijo? To, po nekem čudnem naključju sem jaz prevedel precej dokumentarcev s to tematiko. Naprimer, dobro, Citizen 4, prevedel sem tudi ta dokumentarc o Biniju. Mislim, da sem prevedel igran film o Assangeu, The Fifth Estate, ne, peta sila, mm-hmm. se mi zdi, oziroma peta veja oblasti. Pa še par teh dokumentarcev. Tako da z vsem, s to vrstnimi filmi in s to vrstno problematiko sem bil seznanjen. Je pa zanimivo, ne, ta pojem biti seznanjen. Spet se vprašamo, vse te žrtve, ki so bile storjene, zato da so ti podatki prišli v javnost, ne, ja. Kaj so dosegle pri občinstvu? Mislim, vse to, kar Snowden recimo razkrije v dokumentarcu, ne, naprimer to, da NSA razpolaga z
oziroma je razpolagal v času, ko so posneli dokumentarec. Zdaj je vprašanje, kakšne so te zmožnosti. S tem, da ti z grobo silo, se pravi z grobo komputacijsko silo, v relativno kratkem času razbere katerokoli geslo, kjerkoli na svetu, naprimer ta zmožnost. Ne? Ali so bili te podatki nekaj, česar ne bi vsi skupaj že itak slutili? Ne? A so res prinesli kaj novega? A so bile vse te žrtve, ki so bile storjene, da smo mi vse to slišali, res vredne, glede na to, da je edino, kar je se prav demokratično občinstvo z njimi pridobilo to, da, kot je recimo rekel Slavoj Žižek, ne, da no, se, zdaj, to smo itak vse ves čas že slutili, ampak zdaj pa se res več ne moramo pretvarjati, da to ni res. Dobro, prav, torej se ne moramo več pretvarjati, ampak še vedno, kakšen je bil učinek? Ali so se žrtve splačale? Mislim, da kot državljan se moraš vprašati, kaj točno lahko narediš za to, da se bodo te žrtve splačale. Ja, mogoče še tudi, da se ta hotena nevednost kot pojav, recimo, ki jo prepoznamo tudi v nekih drugih oblikah, vse bolj pojavlja. Mogoče ni toliko, torej vprašanje, ali je žrtev vredna v smislu, koliko se ljudje potem tega zavedajo in to spremljajo ali pač ozaveščajo, ali kak bi to rekli. Ampak da se torej na neki drugi ravni sistem mora prilagoditi, da v bistvu tega vsaj javno ne more več na isti način početi. Ne? Tu se mi zdi pač ta ključna vloga žvižgaštva pa pač vseh teh žrtev, ker vedno znova v bistvu prihajamo do spoznanj, da se take stvari dogajajo, pričakujemo lahko, da se nam bodo še dogajale, pa pač šele potem tako neko razkritje privede do spoznanja, da smo neposredno udeleženi oziroma smo lahko predmet takega nadzora. Ne? Mislim, ja, vsekakor se mi zdi smiselna ta ugotovitev, da če ne drugega je vrednost teh razkritij predvsem v tem, da zdaj morda ljudje, ki imajo vse te vzvode v rokah, so prisiljeni pomisliti vsaj na to, da če vse skupaj pride v javnost in v javnost bo skoraj zagotovo prišlo, zato ker v javnost pride praktično vse, Da če to pride v javnost, jim bo vsaj nekoliko tečno vse skupaj pojasniti. Mm-hmm. Morda je tle tista vrednost, ki se jo lahko res nadejamo od takih odkritij. Seveda, potem, pa, ja, potem je pa tu seveda, da še to, ne, da, kot smo že rekli, je verjetno treba narediti vse, kar le moraš, da prispevaš ti svoj majčken drobec pritiska, ki ga lahko na delovanje administrativne države, da se bo dejansko obnašala tako, kot bi se naj. Je njen namen. Ja. Ja. Mislim, vsaj, da ne pogleda v stran nekdo, ki ima to moč v rokah, ne? Da lahko razkrije podatke. Mislim, da je tukaj ta ključni moment. Ne? Zato moje uvodno vprašanje pač, kaj motivira žvižgače, da storijo, kar storijo, ne? Ker največkrat, kolikor spremljam te različne primere, pride najprej seveda do naslavljanja svojih vodstvenih struktur z problemom, ki ga zaznajo. Ne? Predno se odločijo za žvižgaštvo, v bistvu želijo znotraj predvsem korporativnih struktur ali pa pač teh sistemov nadzora države doseči pri vodstvu neke spremembe, ne? Oziroma opozorijo na nepravilne prakse. In pričakujejo v bistvu nek odziv, ne? Ustrezen seveda. Ne? In kot tega odziva ustreznega ni, oziroma zaznajo v bistvu celo, da se kljub temu opozarjanju vodstvo recimo ne odloči ravnati drugače, takrat pride navadno do žvižgaštva, ne? Do tega, da se javnost mora v bistvu seznaniti s tem in vplivati potem na te strukture. Ja, bi se strinjal, da je mogoče razbrati iz vseh teh zgodb, da ti ljudje to so v veliki meri ljudje, ki so navajeni delovanja v nekih velikih institucionalnih
teh kontekstih, okvirih, sistemih. Ne. In je, dosti krat je tisti prvi impuls enostavno iti k šefu pa se pritožiti. In potem so spregledani, marginalizirani, morda postavljeni na neke sezname opazovanja v teh organizacijah in šele potem gredo ven. Dobro, se to na primer se je zgodilo, recimo, če gremo nazaj k filmom, ne? Če mm-hmm. se spomenemo filma Prebujena vest, Insider, o Jeffrey Wigandu, ki je bil ta najbolj znan žvižgač v tobačni industriji. Ne? Mm-hmm. Njegova zgodba je v bistvu identična. Ne? On se je najprej pritožil šefom in takoj, ko je sploh izrazil pritožbo, so se pred začeli vršiti na njega v njegovi takratni službi strašni pritiski in to je moral trajati kar nekaj časa, da je šel dejansko v javnost. Je pa zanimivo, ne, ker tukaj gre za tobačno industrijo. Tisti podatki, ki jih je on spravil v javnost, so bili v resnici prvo javno, tako potrjeno razkritje, da tobačna industrija ne samo da ve, da tobačni izdelki povzročajo raka, ampak tudi, da cigarete načrtuje in izdeluje na tak način, da dejansko povzročajo odvisnost. Prej smo se pogovarjali o Facebooku, ne vem, če smo že to snemali, ne? Ampak tudi tle imamo v bistvu imamo podoben mehanizem, ne? Se pravi, mm-hmm. ustvarjanje izdelka z namenom, da bo povzročil odvisnost. Se pravi, recimo od Wigandovih razkriti naprej se nihče ne more delati neumnega, da ni vedel, da so recimo cigarete rakotvorne in da povzročajo zasvojenost. Mm-hmm. Ampak še vedno ljudje v precejšnjem številu kadijo. Jaz mislim, da so v političnih razkritjih, se pravi v razkritjih nepravilnosti v delovanju političnih sistemov, da je pravzaprav mehanizem precej podoben. Ne? Tudi tam dobimo neke precej zanesljive, precej trdne dokaze, da nam je nekaj v škodo, ampak nam to ne preprečuje tega, da ne bi te stvari, ki nam je v škodo, ne uporabljali natančno tako, kot smo jo pred tem razkritjem. Preden smo kao videli. Preden smo kot šele izvedeli. Ne. Zato jaz po eni strani žvižgače zelo občudujem kot zglede poguma. Ne. Recimo v filozofiji znotraj področja, ki se mu včasih reče etika vrlin, ne, se vedno srečaš s to zamislijo, da se vrline v družbi učijo na ta način, da imamo zglede, ki si jih želimo posnemati. Ne. In žvižgači so nedvomno v naši kulturi, ker te stvari so vedno precej vezane na kulturne tradicije, v naši kulturi so žvižgači tako občudovane figure, da vidimo, da jih spoštujemo, marsikdo jih spoštuje, marsikdo bi se želel po njih zgledovati, če bi si upal. V njih snemamo filme, pišemo časopisne članke, se v njih pogovarjamo, prirejamo večerne dogodke in tako mm-hmm. naprej. Ne? Ampak, tako kot z vsemi drugimi zgledi vrlin, ne, je s temi zgledi ravnamo na ta način, kot, na način, ki ga je opisal, naprimer, jaz upam, da se ne bom zmotil, Frančišek Asiški, ne, ko je rekel, oziroma ne, zdaj pa mislim, ne, mislim, da ni bil Frančišek Asiški, a je bil to Akvinski, a je bil Tomaš Akvinski, skratka. Kdorkoli je to rekel, zadeva drži, ne, da o bog naredi me čistega, samo ne še takoj. Ne. Mislim, da se na ta način obnašamo do zgledov žvižgaštva. Te zglede občudujemo in spoštujemo, morda bi jih radi posnemali, ampak ko pride do tega, kaj nam te zgledi z svojo izpričano moralo narekujejo, pa vsem pa kaj včasih
Avguštin je bil, hvala lepa. No, sem videl, da, sem videl, da je moral biti eden od teh treh. Skratka, ja, ko pa pridemo do tega zgleda, oziroma do moralnega nauka, ki bi nam ga ta zgled rad posredoval, pa pri sami, pri samom udejanjanju nauka od tega zgleda precejkrat zatajimo. Ja, v teh debatah ravnati prav, se mi zdi, da je dosti krat motiviran prav ta izgled oziroma, da izpademo na tak način, da smo pravični oziroma, da ravnamo prav, bolj kot pa, da bi bili notranje motivirani, da ravnamo prav, vsaj. Jaz se sploh, jaz nimam nič proti tistim dobrim dejanjem, ki jih žene želja delovalca, da bi dobro zgledal. Jaz mislim, da je to se pravi, želja po družbenem ugledu, z njo ni prav nič narobe, ne? Če so njen rezultat dejansko dobra in učinkovita dejanja. Se pravi, s tem nimam problemov. Bolj kušljivo je, ne, da mi dobimo zgled, pa se recimo na intelektualni ravni z njim strinjamo in mu prisluhnemo, pritrdimo, ne, njegovim naukom, ampak v delovanje ga pa ne prevedemo. Ne. Jaz bi imel rajši, da bi ljudje delali dobro iz popolnoma površinskih in morda narcističnih vzgibov, kot pa da bi pravilno mislili, pa nič ne naredili. No, mogoče je ravno pri žvižgaštvu pomen, ta, pomen tega javnega razkritja in prisotnost javnosti, da je to potem drugače, kot pa samo pač narediti nekaj, kar je dobro za skupnost ali pa za družbo. Ne? Torej, vsa prisotnost in ta pogled vseh, ki to spremljajo, šele privede do spremembe nekega ravnanja v recimo sistemu ali pa v neki korporaciji. Ne? Da tudi potem ta prisotnost javnosti zagotovi tisti občutek, ne vem, konkretno recimo pri kakih korporacij, da se zdi potem bolj človeku prijazna ali pa bolj družbi prijazna in se trudi taka postati ali pa ostati, kot pa, da bi se pač ohranila podoba, da tega ne počne oziroma, da dela škodo družbi. Ne? Ja, gotovo je tle nek družben pritisk pomemben. Vprašanje je samo, če ga je družba sposobna vzdrževati oziroma ohranjati. Ne? Ja, ker pač doskrat je tako, da seveda, mislim, v kulturo mnogih korporacij so zdaj že upisana ta načela integritete, transparentnosti in tako naprej. Ne? Je pa verjetno od primera do primera odvisno koliko hitro so nagovorjeni, zadovoljni. Ne? Se pravi, to je zdaj verjetno spet bolj vprašanje za vaše goste. Ne? Ampak verjetno je spet treba biti pozoren na to, do katere mere je spoštovanje teh vrednot integritete, transparentnosti, poštenosti, ne vem, družbene koristnosti. Nekaj, k čimur so te ustanove res, oziroma korporacije, res zavezane, koliko pa vse skupaj služi vzbujanju pravih videzov. Zdaj, to je najbrž v največji meri odvisno od tega, koliko pritiska se vrši na te ustanove. Zdaj, če so to državne ustanove, je to pritisk neke javnosti, kolikor ima javnost sploh vzvode, da lahko ta pritisk ohranja. Če so to korporacije, je to verjetno pritisk potrošnikov, pa seveda tudi preko pritiska javnosti na politične institucije,
potem pritisk zakonodaje, pa delujočega, ne vem, sodnega aparata pregona, pa sodnega aparata, seveda. Ja, to je vprašanje kazni, ne, koliko v bistvu motivirajo in koliko motivira ta zgled. Ne. Ja, to so sicer taka empirična vprašanja, ki mi tukaj ne moramo priti do konca. Ne. Zdaj, kaj bolj deluje, je to višina kazni, ali je preprosto ključno to, da so te ustanove prepričane oziroma da velja v njih neko prepričanje, da se nepravilnosti bodo odkrile in bodo kaznovane, se pravi, a je bolj zanesljiv mehanizem zanesljivost nekakšne kazni, ali kaj pripomore tudi recimo višina zagrožene kazni. Ne? To so, se mi zdi, ta relevantna vprašanja. Tukaj ampak se pravim, glede tega, ne vem, nisem sposoben dati kakšnih prepričljivih odgovorov. Ok, mogoče še tak za en povzetek. Tebe osebno, recimo, je motiviral ta film Citizen 4, da deluješ drugače oziroma da skrbiš za to integriteto. Mene je film Citizen 4... Glede na to, da si ga dobro spoznal kot prevajalec. Ne? Mene je film Citizen 4 v prvi vrsti spodbudil, da sem mnogo, mnogo bolj začel paziti, kako se obnašam v svojih stikih z informacijsko tehnologijo in teh stikov je ogromno. Zato, ker tudi jaz, kot morda večina nas, večino dela upravam na računalniku in na spletu, pa tudi veliko prostega časa preživim na ta način. Se pravi, samo po tem, kar ti dejansko pokažejo v kadru, v dokumentarcu Citizen 4, ne da bi sploh razmišljal o nekih širših političnih implikacijah tega, kar si videl, mislim, da te film motivira, da postaneš mnogo bolj pozoren na to, kako dobro imaš zaščiten računalnik, kako se obnašaš na spletu, kaj daš vedeti, se pravi, količino informacij o sebi, ki si jih pripravljen spustiti na splet. Skrbeti za to, da posodablaš in imaš dovolj zapletena gesla. Čeprav, ko smo videli to malo, ob vsem tem se je treba zavedati, da če bo kdorkoli od nas, kdajkoli te inštitucije res začel zanimati, se pred tem zanimanjem, znanjem, kakršnega premoremo, ne bo mogel upreti. Mm-hmm. Ne? Večina nas premalo zna in je preslabo opremljenih za to. Zdaj, kar se pa tiče recimo mojih političnih prepričanj, ne, mnogo bolj, kadar gledam recimo predvolilne programe strank ali pa njihove izjave ali pa morda obnašanje, kar se tiče vprašanj nadzora, kar se tiče zasebnosti, problematike zasebnosti, konc koncev problematike večmedijskega lastništva. Glede vsega tega sem postal zelo pozoren, kako se različni politični akteri do tega opredeljujejo. Ali se sploh opredeljujejo, ali so skrivnostno tiho, ali zato ne kažejo nobenega zaupanja. Jaz mislim, da bi morali biti vsi do tega mnogo bolj pozorni. Mislim, zdaj govorimo o stvarih, ki jih dejansko lahko naredimo. Drugač pa vse, kar lahko naredimo, je to, da po svojih najboljših močeh sodelujemo v oblikah javnega pritiska, ki so nam na voljo in se pri tem seznanjamo z ugotovitvami o tej problematiki, ki nam jih nudijo strokovnjaki. Kakorkoli je že v zadnjih dveh letih ta beseda postala očrnjena. Ne? Treba se je zavedati, da kljub vsemu je treba računati, da ne bomo
v družbenem in političnem delovanju dosega ničesar, če ne bomo pripoznali, da je za te namene nujna precejšnja količina, kot se temu reče, v literaturi epistemične delitve dela. Vsak od nas ve zelo malo, zato je treba vedenje zbirati v vse večjih skladih in zato, da to sploh lahko počnemo, si moramo na vedenski ravni zaupati. In tvoriti neko skupnost. In tvoriti pravzaprav neko vedensko skupnost, ne? Ki mora biti vseeno temeljena na pač pripoznanju nekih skupnih interesov in v, in v, v na, na področju digitalnega nadzora, digitalnih sledov, ki jih puščamo po svetu. Ne? Pri vsem tem definitivno kot navadni ljudje in navadni državljani zagotovo imamo nek zaznaven skupni interes. Jo, se strinjam. Ok, me se zdi, da je to tak fajn zaključek pred filmom, ne? Ja. Tak, da se zahvaljujem, Dušan, za ta insight, res poglobljen in zanimiv prispevek tak, k naši debati in k dogodku. Tak. Na nek način se mi zdi, da si strnil zelo zgoščeno to, kar v končni fazi tudi film želi, po mojem, izpostaviti. Ja, z veseljem, hvala za vabilo.